Hej, tukaj Sabina in tokrat gremo mimogrede na pohod in hkrati bomo nabrali ene ukraske. Ja, nabrali jih bomo, ker v naravi najdemo ogromno enih stvari, bom pokazala trajnostno rešitev, kako lahko ukrasite svoj dom kar s pripomočki iz narave. Ker jaz že čutim zimo in božične praznike. Kaj pa vi? V gozdu, na sprehodu ali pohodu najdemo povsod razne pripomočke, kot so vejce, storži, palice ali karkoli drugega naravnega in s tem lahko pripravite zimsko dekoracijo. Kaj pa vi, jo pripravljate v tem času ali kasneje samo postavite smrekico? Izkoristite vaše sprehode v naravo in tam naberite naraven material. Meni so najljubše smrekove vejce, kakšni storži, kakšni želodi ali kakšne veje. Izberemo najlepše storže, jih doma posušimo in nato jih lahko tudi pobarvamo, če želimo. Jaz pa jih najraje pustim kar take naravne barve in jih združim z drugimi naravnimi okraski. Če se le da, naberem vejce smrek, ki so že na tleh, so že mogoče požagane in se izogibam tistim, ki so še majhne in še vedno rastejo. Za vašo zimsko dekoracijo lahko seveda uporabite tudi mah, pri nas ima pa tudi pes zelo rad mah, ker je toplo pa mehko, a ne? Sama imam najraje preprosto dekoracijo, torej nabrane storže, nabrane vejce. Vse te storže seveda lahko tudi doma vi pobarvate. Če želite, lahko uporabite različne barve ali pa spreje, karkoli imate doma. Jaz pa najraje to vse skupaj postavim na mizo in tako je zimska dekoracija pripravljena. Dejte mi zaupati, kakšne so pa vaše ideje za zimsko dekoracijo in če uporabljate naravne materiale. Naslednjič pa povem več o trajnosti smrečic, ki jih imamo za ukraševanje za Božič. Se vidimo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!